Spoštovani gospod škof, pisalo se je leto 1944, ko ste kot mlad bogoslovec bili zaradi vojnih časov predčasno posvečeni duhovnika, in to zunaj svoje rodne domovine, v Szombathelu na Madžarskem. Bilo je na praznik brezmadežne device Marije 8. decembra. Za svoje geslo novomašno ste izbrali besede Zdrava Marija. Kako se spominjate tega velikega dogodka, zakramenta mašniškega posvečenja? Čudno bi bilo, če se ne bi spominjal, ker tole velik dogodek, mašniško posvečenje, 8. december, brezmadežna, spočetje device Marije, ali kak beremo v Marijinem listu starem, brezmadežno spočetje, nevtepena device Marija. Lepo izraz. Vojna je bila. Rusi so že šli od Balatona proti Szombathelu. In potem je škof, zaradi pokojne blagega spomina škof Sándor Kovács rekel: ali hočete, diakoni smo že bili posvečeni, ali hočete, da vas čez 3 dni posvetim za duhovnike? Premislite si. Kaj drugega smo rekli? Seveda. In tako nas je potem, smo bili posvečeni, 6 nas je bilo. In 4 od teh Slovencih, 2 pa Madžara. Oče pa mati nista uspela, ker je bilo posvečenje v škofijski kapeli, to je bolj privatno, ne v katedrali, je bilo ob 10. In sta šla na vlak v Mursko Soboto, pa vmes pri Krmendu bombardiranje, da sta morala obstati malo. Tako da sta komaj prišla večer v bogoslovno semenišče. Veš, takrat je še bil evharistični post. Od polnoči pa vse do svete maše nič piti pa nič jesti. Oče ni vzdržal, mati pa je vzdržala od polnoči brez vode, brez druge hrane, da je prejela večer obhajilo. Lepo so pripravili tam sobo za njima dva, da sta ta prenočila. 8. december, bil je petek, možete spomin. Drugi dan v soboto pa sem imel, takrat ni bilo somaševanje, pa sem imel sveto mašo kar v bogoslovski kapeli. In drugi moji kolegi so pa po drugih samostanskih svetiščih kapelah imeli maše. Tako da je lahko pri moji maši bil kot organist gospod Štefan Žemlič, doma kot bratonec, da je vstopni spev, si vedel samo melodijo zaigral. No, domašnji bod pozdravlje. Mama je takoj čutila seveda samo melodijo, potem pa seveda madžarsko petje naprej. Tam sem upravil torej prvo, tako rekoč, torej daritev.
na mesto mašne slovesnosti. In ker so se Rusi vojska bližala, so drugi bogoslovci nas so izzeli kot tisti dan. So morali iti jarke kopati, globoke jarke, da tanki bi šli. Ne. Tako, to je bila sobota, ponedeljek sem pa tudi jaz moral iti kopati jarke. Zima. In tam zunaj, na prostem, so pa bili ljudje Židje, ker je Hitler preganjal, pa tudi nacisti mađarski, so Jude preganjali. Tako so morali v ostri zimi, tam na... Malo je bil sneg na krati, so morali tam pač delati. In seveda bili so neobriti, sestradani. In pod kaznijo veliko je bilo prepovedano, da jim kdo kaj kako darilo dal. Jaz sem pa reskiral kljub temu, kaj sem dobil kos kruha, ali je bilo tudi notri slanina, tako ne vem, pa sem vrgel čez ograjo njim. Tako sem razkiral, no pa nihče me ni tožil. No in tako je potekalo pač to moje novomašnje. Torej ni bilo govora, da bi recimo šli domov, ker smo morali poslušati predavanja teologije naprej. Gospod Škof, malo prej ste omenili neotepeno devico Marijo. Na predvečer, torej v četrtek 7. decembra 1944, ste v svoj zvezek oziroma dnevnik napisali: jutri na svetek neotepene poprijete device Marije bo Jezus Kristus po škofu položil name roko, da me posveti za svečenika na veke. O preblaženo jutro, ko bodo ugašale zvezde na nebu in se bo prismejalo zimko sonce in se bo prikazala zvezda Zorjanska, zgodnja Danica, takrat mi bo brezmadežna devica iz svojih prečistih brezmadežnih rok dala svojega sina, večnega Boga. Torej, gospod Škof, Marija je bila vaše življenje močno vklesana celo življenje. To zagotovo potrjuje dejstvo, da ste prav tako izbrali za svojo škofovsko geslo Marijine besede in se tako pač v njej priporočili v priprošnju. Namreč za svojo škofovsko geslo ste izbrali besede Gracia plena recordare, kar pomeni torej milosti polna, spomni se. Kaj vas je tako skozi življenje navduševalo pri Mariji? Najprej moram te malo popraviti. To ni mašni škof geslo, ampak škofovsko geslo. Ja, ja. To, kar ste zdaj povedali. Ja, ja, ker ste izbrali tudi škofovsko geslo Marijino. Ja, tudi je ja, to prevredo. Tako. Prav se mislo. Torej, hočem povdariti tole, da smo seveda morali predavanja, ker teologija je takrat 5 let, sedaj 6, 5 let, da smo pač končali, absolvirali tiste 5-letnikov. To je bilo vse do to leta 44. Vse dokler ni bila bombardirana stolnica. To je bilo 1. marca 1945. 45,
se je bil napovedan alarm in smo šli kar v semeniško klet v Bokana. In tja so prijeteli tudi sosedje, meščani iz Sombate, sosedje. No in takrat je pa zgodilo to, da je bomba padla na stolnico. Zakaj? Okrog stolnice so nemški vojaki imeli svoje tanke, svoje, ne? Pa so bili upozorjeni, ne? Odstranite se od cerkve, ker bomo mu bombardirali. Seveda, čim se odstranili, je to desert, ne? Kak se pravi, da si zapustil vojaško službo, je kaznovan. Podobno je tudi bilo za Monte Cassino, samostan benediktinski, krasen samostan. So Amerikanci tudi pozarjali proč od samostana tanke. Niso mogli. Ja. Potem pa je seveda bruševina. In pa dosti Poljakov, vojakov je tudi takrat padlo tam. Torej, v Sombati je bilo isto. Bilo je, mislim, da prvo nedeljo, marca, ko smo duhovniki okrog povdne, torej bogoslovci, sem bil bogoslovec pa novomašni. Na sredi je bil kanonik, stolni kanonik Pinter, ob njem pa dva. Jaz sem bil ob njem pa še en drugi. In ko je pa na alarm pominjal, smo pa šli ven iz katedrale. Bogoslovno semenišče. In tudi ta kanonik pa šel na svoje stanovanje kanoniško. In ker je bil zunaj ali kaj, pa je bomba nekaj padla in veš, če tudi blizu, ampak nekaj nastane nekaj vakuum, kak, ne, in ga je stisnilo in umrl. Potem od bombardiranja, ko smo pa prišli ven, ko je nehalo bombardiranje, pa smo našli strašen prizor. Telesa umrlih, nekatere so bombe raztrgala, da so bili kako do cvirk. Da smo jih lahko zelo pato. Drugi pa, nekateri, pa so umrli od zračnega pritiska in vsak se je tak držal, je tudi ga je stisnilo. No in potem, še dva dni, smo pa bogoslovci, torej duhovniki, novomašniki, šli pokopavati. Ne bo pogreb voditi te umrli. Tako da skupaj zatem je pač spomin. No, katedrala je brez stopa, dva stolpa sta ostala, stropa ni več bilo, pa nekaj požar je nastal pri nekem oltarju, pri oltarju svetega Martina. Torej Sombatel, Sabarija je rojstno mesto svetega Martina. In ta oltar, čeprav je ogen bil tam, se je ugasnil kakor sam od sebe, sveti Martin, tako da so relikvije, stanke, ki so jih prinesli iz Tursa,
iz Francije, da je oltar ostal nepoškodovan. Ja. V letu, ko praznuje Prekmurje svoj veliki obelej, torej 100. obletnico priključitve k matični domovini, se prav gotovo z velikim veseljem veselimo tudi vašega 75. jubileja duhovništva. Še posebej se veselimo tega mi, vaši rojaki iz rodne župnije Bogojina. Ob tem se vam želimo zahvaliti, predvsem pa zahvaliti Bogu in Mariji za vas in za vašo dobroto, ki ste nam jih v svojih letih duhovništva razdajali preko posvečenih rok. Vemo, da bo obletnica komaj 8. decembra, vendar se želimo v župniji Bogojina v nedeljo na praznik Marijinega rojstva, po domače povedano na svetek male meše. Z slovestno sveto mašo in pozneje z akademijo spominjati z velikim veseljem vas in vseh vaših dobrotnih dogodkov. Žal ob tem ne boste mogli biti z nami in prisotni. Bi pa vas ob tem naprosil, gospod Škof, kaj bi vi ob praznovanju vašega jubileja povedali vašim rojakom v Bogojini? Veš kaj, kako pesem pravi, jaz pa pravim, lepa je mladost, ena pesem je to. Pa veš, tudi starost je pravzaprav lepa, če jo znaš razmisliti. Ne? Zdajmo so nekatere dobrote tudi v starosti. Ko človek pozabi, kar je bilo hudega in kar je bilo lepega, to pa neizbrisno ostane v spominu. To je tudi en dober znak starosti. Potem drugi znak starosti pa je tudi, ko človek drugače gleda na svet pa na življenje. Kakor pravi sveto pismo apostol Pavel, če ste s Kristusom vstali, krst mislim. Krst je potopite starega človeka Adama, pa vstajenje Krista novega simbolika. Če ste Kristusom vstali pri krstu, iščite, kar je zgoraj, kjer sedi Kristus na Božji desnici in nas pričakuje. Res je, smrt je res, smrt je bridka. Sveto pismo, stare zaveze, menda knjiga pred govorov takole pravi. Kako bridka je smrt za človeka, ki ima bogatstvo, pa je koliko toliko še premoči, bridka je. In kako blagodejna je smrt za človeka, ki je že na koncu svojih sil. Kako blagodejna je to. Smrt. Dolgo časa se ne mudi, da prešel nekaj pravi. Dobro. Še kaj me boš vprašal? Samo za konec, gospod Škof. Ob mali meši, na malo mešo, v Bogojini, pojemo pesem z refrenom. O Marija gnjez rojena, prosi za nas sina Jezusa. Naj tudi za vas, spoštovani gospod Škof, Marija prosi pri Jezusu, da vam nakloni moči in zdravja. Hvala vam za vse in radi se nas spominjajte v molitvi. V vašem častitljivem jubileju pa dovolite, da vam še enkrat iskreno iz srca voščim v imenu vseh hvaležnih župljanov Bogojine in vas v njihovem imenu naprošam, da nas vse skupaj blagoslovite. Dobro, najprej pa en še utrinek spomina, tam, kjer je zdaj križ, v Veliki gor, tam
sem na malo mesto krave pasel. Torej, ni bil zapovedan svetek, ampak dovoljeno pa je pasti krave. No in gledam s hriba dol, tam filovci, nižina, pa idejo romarje iz Turnišča. Med njimi tudi Magdalena, moja teta. In ker takrat ni bilo avtomobilizma, sem slišal petje, da so prepevali O Marija, nesrojena, poli za nas. Probajmo to. O Marija, nesrojena, prosi za nas Jezusa. Oj Marija, nesrojena, prosi za nas Jezusa. Kako globoka liturgična misel. O Marija, dnes rojena, na velike praznike Božič, tri kralje, je rečeno to antifona. Danes je bil rojen Jezus, danes so prišli tije kralji, danes, zanimivo, to je tisti večni danes, ker tisto, kar se je zgodilo pred 2000 leti, se misteriozno skrivnostno ponavzoči po sedanjih.